Sun Contract je prva energetska tržnica na svetu, ki je povezala proizvajalce in kupce električne energije brez posrednika. Vizija Sun Contracta je, da uveljavlja evropski zeleni dogovor v praksi, da konvertira družine, podjetja, cele vasi, del ali cela mesta v energetsko samooskrbna in podnebno neutralna. Sun Contract tržnica deluje na blockchain tehnologiji, kjer si lahko uporabniki električne energije in proizvajalci sami določijo ceno. Uporabniki ali proizvajalci svoje viške lahko prenašajo poljubno na druge uporabnike znotraj Republike Slovenije in so zelo fleksibilni pri tem. Z vključitvijo v Sun Contract vsi uporabniki električne energije pridobijo 100% obnovljiv vir energije. Tisti, ki investirajo v individualno samooskrbo, se jim elektrarna nekje povrne v 7-8 letih in potem imajo praktično električno energijo skoraj da zaston. Tisti, ki se vključijo v samooskrbno OVE skupnost, torej recimo cela vas, ki se vključi v skupnost, ima potem takoj, uporabniki imajo takoj 10-15% nižjo ceno električne energije. Tisti, ki pa v to skupnost dajo na razpolago tudi svoje strehe, pa tudi do 50%. Sun Contract energetska tržnica tudi spodbuja investicije v čiste zelene vire energije, s tem zboljšuje zdravje ljudi in daje svoj doprinos tudi za bodoče generacije.